danes v Pomurskem dnevniku. Nafta dobila prekmurski derbi. Dan namenjen ženskam. Pohod začel v Murski Soboti. Najbolj in najmanj razvite občine. Vreme, jutri spremenljivo oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Fazanerija je gostila pravi nogometni praznik. V 20. krogu druge slovenske nogometne lige sta se v prekmurskem derbiju pomerili Mura in Nafta. Povedli so črno-beli, 3 točk pa so se veselili gostje iz Lendave. Mura je srečanje začela odlično in že v 7 minuti preko Roka Sirka zabila za 1-0. V nadaljevanju pa so gostje s pomočjo Marka Roginiča in Vedrana Vinka rezultat spreobrnili v svojo korist in prišli do pomembnih 3 točk. Mura je predvsem v drugem polčasu delovala povsem brez ideje. Ja, odlično smo odprli tekmo, povedli, imeli vse v svojih rokah, na to pa v drugem polčasu neznanega razloga padli in nič, glave gor, čaka nas naslednja tekma in gremo po 3 pike. Precej bolj prešerne volje je bil po koncu srečanja strateg Nafte Franc Fridl. Premagati Muro na Fazaneriji ni majhna stvar. Glede, mi smo izredno veseli, normalno. Premagati Muro na njihovem dvorišču je fenomenalno. Fanti so se zaslužili, bili so hrabre, prave in vse čestitke. Ante Šimundža v željo fantov ne dvomi, tudi Mura tokrat, sploh v drugem polčasu, ni bila prava. Da so derbi zelo nepredvidljivi, da so derbi tisti, kateri prinašajo nekaj drugačnega, mi smo danes to tudi občutili. Enostavno, po dominaciji v prvem polčasu totalni, po vodstvu 1-0, smo drugi polčas krenili malo rezervirano, potem se to nakopičilo skozi polčas. Tako da danes volja, želja, pristop maksimalni, zelo, zelo dober, da pa nismo ni na nivoju, to pa res. Lendavčani so bili v prvem polčasu v podrejenem položaju. Mi prvega polčasa nismo odigrali, kot smo želeli. Nekako smo bili malo v krču. V polčasu smo se dogovorili, da gremo hrabre, da gremo močneje. To nam je takoj na začetku že uspelo. Nekako izkušnje iz prejšnjih derbijev so prišli spet do izraza igralca manj, vendar mi smo želeli biti še nevarni. Na koncu fenomenalno zadeli, zmagali derbi in kaj češ lepšega. Muri je krila pristrigal hiter gol Nafte v drugem polčasu. Mislim, da je bil presoden tale šok, tale zadetek iz nič. Pomeni, oni so iz ene izbite dolge žoge prišli do zadetka po kvaliteti, ki jo imajo v napadu, tega smo zavedali, ampak vse pravi. Tukaj se je enostavno kljub naši podpori, kljub našim zvestim navijačem, ki so bili odlični danes, nismo znali odreagirati, tudi z igralcem več smo imeli nekaj priložnosti, če se ne motim, smo imeli pri 1-0 še vedno eno zelo, zelo dobro priložnost, ko so blokirali, mogoče celo iz črte ali pa že je bil golman premagan, ampak enostavno dve izjemni akciji, individualni njihovi in danes so li boljši. Nafta je vpisala pomembne 3 točke v boju za najvišja mesta. V Lendavi se ne mislijo predati. Jaz cel čas govorim, da se še mi nismo predali. Mi želimo biti vrhu, vendar gremo tekmo po tekmo in daleč od tega, da smo se predali. Čeprav so črno-beli dobili bolečo za ušnico, pa motivacija za vnaprej ne bi smela predstavljati težave. To ni težava. Ni nobena težava. Tudi sam sem zdaj dejal, preveč dobrega smo naredili, da bi ena tekma nas vrgla iz ritma. Imamo svoj cilj, imamo svoje želje, vemo, kar si želimo, kam gremo. Muro v soboto čaka tekma zadnje uvrščenim Veržejem, kar bo prva priložnost, da pozdravijo rane iz prekmurskega derbija. Občina Turnišče je ob materinskem dnevu pripravila prireditev namenjeno predstavnicam nežnejšega spola. V gostilni pri Studencu so se na prireditvi ob materinskem dnevu zbrale ženske iz vseh 4 vasi v občini Turnišče. Prireditev je skupek materinskega dne in dneva žena. To je prireditev za naše ženske, naše občine, vseh 4 vasi, da se pozabavamo, pozabavajo, da se imamo fajn, namreč praznujemo materinski dan. In to je naš dan, vse skupaj. Vsaka ženska je ob stopu prejela trobentico. Vsaka ženska dobije rožico,
trobentico, to je pač znak pomladi in seveda ljubezni. Če se mi spomnimo nazaj, ko smo bile mi male, smo vedno mamici dali šopek, rož, zvončkov, trobentic in to je ostalo še od takrat. Pomembno je, da nekaj damo ena drugi oziroma, da se počutimo pomembne, ker mi delamo 365 dni, so vse nas. In prav je, da tudi en dan se nas nekdo pocrklja in da dobimo tisto pozornost, ki jo rabimo oziroma, ki smo jo vedno deležne. Na tak način se ženske iz občine tudi povezujejo. Želim si, trudim se, da se v občini dobro dela in lansko leto recimo smo prvič škole skupaj praznovali na enem mestu se štiri vasi in vidi se, da je letos večji odziv. Ženske bolj delujejo skupaj, družinsko, niso več vsaka vas za sebe in prav je tako. Vloga žensk v družbi je vse bolj pomembna. Pa mislim, da smo ženske zadnje čase če dalje bolj prodorne, da se uveljavljamo, da smo se našle svoje mesto, kar pa še ni, pa upam, da v prihodnosti bo. Prireditve se je sicer udeležilo več kot 340 občank iz turniške občine. Ambasador Pero Brkovič je danes v Murski Soboti začel pohod prijateljstva, ki ima tudi dobrodelno noto. Del poti so z njim prehodili tudi varovanci Soboškega varstveno-delovnega centra, sprejel pa ga je tudi župan Aleksander Jevšek. Poglejmo izjavo. Namen tega pohoda je pač, kot sem že prej omenil, zbiralna akcija za razgibalno napravo za zagorski VDC. S tem pohodom pač tudi osveščam ostale ljudi, ostali folk, po domač povedan, da nismo samo zdravi ljudje na tem svetu, da so tudi ljudje, ki rabijo našo pomoč, ki rabijo naš pogled, naš pozdrav in prosil bi pač vse, ki bojo to videli, gledali ali slišali, naj se udeležijo te moje akcije z svojim klicom. Ta pohod se pač in ta vsa zbrana sredstva je za razgibalno napravo, za pač invalide z težjim pogojem hoje in to je nek stroj, ki se lahko gor oni postavijo in razgibavajo noge in telo. Ministrstvo za finance je že izračunalo koeficiente razvitosti vseh 212 slovenskih občin za letošnje in prihodnje leto. Najbolj razvita občina je Trzin, najmanj razvita pa občina Hodoš. Kaj pa druge pomurske občine? Na ministrstvu pri izračunu koeficientov upoštevajo kazalnike razvitosti, ogroženosti in razvojnih možnosti občine. Ti kazalniki so stopnja registrirane brezposelnosti, število delovnih mest v občini, indeks staranja prebivalstva, število kulturnih spomenikov, poseljenost občine, delež prebivalcev, ki imajo priključek na javno kanalizacijo in podobno. Najbolj razvita občina Pomurske regije je občina Odranci, najmanj pa občina Hodoš. Lestvico petih najbolj razvitih pomurskih občin poleg Odrancev se stavljajo še občine Murska Sobota, Turnišče, Križevci pri Ljutomeru in Radenci. Najmanj razvite pomurske pa so poleg Hodoša Šešalovci, Rogašovci, Kuzma in Gornji Petrovci. Najbolj razvita v Sloveniji je občina Trzin, medtem ko je Hodoš najmanj razvita občina ne le v pomurskem, ampak tudi v slovenskem merilu. Koeficient razvitosti je tudi merilo za sofinanciranje naložb občin iz državnega proračuna. To pomeni, da bolj kot je občina razvita, manjši delež finančnih sredstev bo občini namenila država. Na Sobota Info poročajo o tem, da se Tim Gajser po poškodbi vrača med najboljše. Več si preberite na Sobota Info, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo spremenljivo oblačno s kakšno manjšo in kratkotrajno ploho, pogostejše pa bodo popoldne. Čez dan bo pihal veter spremenljivih smeri. Več o vremenu pa v nadaljevanju.
Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 9 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 4, v Murski Soboti in Radencih 5, v Lendavi pa 6 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno s kakšno manjšo ali kratkotrajno ploho, pogostejše pa bodo popoldne. Čez dan bo pihal veter spremenljive smeri. Najnižje jutrene temperature bodo v vzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 0 do 1, dnevne pa okrog 12 stopinj Celzija. V sredo bo zmerno do pretežno oblačno, občasno bo več sonca predvsem ob morju in ponekod na vzhodu. Pihal bo jugozahodnik ob morju jugo. V četrtek bo oblačno. Že zjutraj bo ponekod rahlo deževalo, čez dan bo dež zajel vso Slovenijo. V notranjosti Slovenije bo nekoliko hladneje. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 1 do 8, dnevne pa od 11 do 15 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Več vsebin najdete na naši spletni strani. Nasvidenje do jutri.